Lep pozdrav, moje ime je Jan Kravos in sem prodajni svetovalec rabljenih vozil pri Porsche Ljubljana. Trenutno sedim v tem luškanem polotu, 1.0 TC DSG menjalnik, avtomatski menjalnik. Tukaj gre za majhen avto, ki sedaj sploh ni več tako majhen, saj je od prejšnje generacije kar krepko zrasel. Notranjost je polna atraktivnih barov in vzorcev. Vozilo ima opremo Beats, kjer so kar precej naredili na dizajnu, ima pa tudi vrhunsko ozvočenje. Je vrhunsko ohranjen in ima samo 21.900 prevoženih kilometrov.